Tam je gospod reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Ne vem, če ste poznali ta podatek, ampak veliko število polnoletnih Slovenk in Slovencev ima še vedno za osebnega zdravnika opredeljenega pediatra. Od tega jih je denimo med 50 in 64 leti 3862, starejših od 65 ima pediatra še 724 Slovenk in Slovencev, nad 74 let pa jih je 418, ki še vedno hodijo k pediatru, kar pomeni, da si še niso opredelili družinskega zdravnika. No in jaz sem pri enem od mariborskih pediatrov ta trenutek v čakalnici, da malo povprašam, kaka je tu situacija. Moram seveda počakati, da pride ven sestra, sem najavljen, čakalnica pa je naj opišem kar polna, vidim tu 6 otrok, starši, tako da pač je gneča, kot je običajno, sploh zdaj, ko so ta respiratorno vnetna, ti respiratorni virusi, ko razsajajo. Fark mi het! Vse zdravo, jaz bi zdravstveno dal. Je za koga? Je za mene. Za koga? Za mene, no. Kaj grlo vas boli? Ne, sam z zdravnikom se pomenu, no, ne se derite tako. Pa kaj že vedno, nimate zdravnika? Ja, imam, tu imam, ne. Če za otroke? Pardon, reporter Milan, lahko malo zmotim, gospod? Ja, kaj? A vi še tudi hodite kot polnoletni? Ne, zdaj slučajno, mislim. Kak slučajno? Ja, ker nisem šef, tudi zdaj... Dva zdravnika sta šla v penzijo, pa zamenjava, pa to, pa me oni tja stisno, zdaj pa nisem še ažuriral, to, ker je tudi COVID, pa to. Slic, kaj si ti tudi bolan? Ne, nisem bolan, mali. Te pa zgini vun, vizda guzva. Ne, beš tjak materi. Ja, malo je nenavadno. Ja, pa ne? Dobro, mislim, je, vem, da, samo vem pa tudi, da nisem osamljen primer, ne. Kaj ti gledaš tatka na patlulji? Kaj? Tatka na patlulji. Ne, ne gledam. Ja, pa dolo. Kaj? Zolota. Kaj zolota? Zolo, tablo, ko naliti nalit. Kaj, da Kitajci tudi sem hodijo, ali kaj? Da, Luka, sem pridi, no. Slic, kaj si pripravljen? Kaj? Se si pripravljen? Pripravljen? Ja, sem pripravljen, ja. Oooo, svinja mala. Ampak to bi bilo nerodno zdaj malo, ne? Se vam dosti to dogaja? Kaj se mi dosti dogaja, da me boksajo otroci spodi, no? Karožinec, kaj bo tega lamo delali zdaj tu? Pa če me je otrok. Zdaj vi, ko tak ne spadate, sem bote še boge otroke terorizirali tu. Flic leti bunda. Kaj? Bunda. Majte opremate, imam še v drugom zdravniku. Dobro, kot vidite, obstajajo tudi v Mariboru taki primeri, do naslednjič ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.